Te premiki so zelo pomembni in nas veseli, saj imajo gače, se pravi tudi črmošnice, bogato zgodovino smučarskih prireditev na najvišjih nivojih. V preteklosti so se tu dogajale, izvajale mednarodna tekmovanja, tako imenovana FIS tekmovanja, katera je smučarsko društvo Krka Rog odlično oziroma vzorno organiziral in s tem je tudi okolica dobila na veljavi. Želimo pa, da se tako kot je novi lastnik oziroma upravljavec smučišča izrazil, da to smučišče postane zbirni center za otroke, za šolsko mladino, da bojo imeli svojo vadbeno površino, da sem tako izrazil, da ne bojo samo v telovadnicah in na igriščih, ampak da bojo prišli tudi v to telovadnico v naravi. Občina Semič je v tem letu dala izdelati oziroma je ravno v postopku izdelave idejna zasnova razvoja Črmošniške doline, kamor seveda spadajo na nek način tudi gače, saj je iztek proge, ki se bo enkrat tudi dogradila v srednjo vas in pa njegova povezava samo Črmošniško dolino zelo pomembna, tako da brez gač si seveda Črmošniške doline in njenega razvoja ne moremo predstavljati. Zato smo skupaj z različnimi akterji, se pravi tako z gasilci, s planinci, z domačini, potem z gačami, s to firmo, občina, Tici, zavodi za varstvo narave, kulture, smo vsi razmišljali o tem, kakšen razvoj vidimo v tej dolini v neki prihodnosti, vsaki svojega zornega kota. No to pa smo iz vsega tega izdelali projektno nalogo, na podlagi katere smo potem izvedli javni razpis, zbrali izvajalca, ki nam trenutno pripravlja to idejno zasnovo, to je podjetje Acer iz Novega mesta. In s pomočjo te idejne zasnove, to se pravi bo en tak dokument, kjer bomo lahko prikazali eno širšo sliko, kako si predstavljamo razvoj v tem delu naše občine in tudi kandidirali za morebitna sredstva in iskali tudi kakšnega investitorja, ki se ga seveda želimo, da bi čim prej te gače in pa ta turizem oziroma razvoj, ki ga pač planirajo skozi celo leto, se pravi tudi v poletnem delu, tudi v zimah, ki niso radodarne snegom, da bi imeli ljudem kaj pokazati, se pravi tisto, kar mi imamo, da bi tisto na kar najboljši način pokazali, čeprav nismo Krvavec, nismo Dolomiti ali kaj podobnega, ampak imamo pa mogoče kaj drugega, kar pa drugi nimajo in bi lahko to s pridom izkoristili. Radio Krka 106,6.